bojim se samo dejstva, ne, da če mogoče ne bomo spodbujali kmete, da bodo še ohranjali kmetijsko pridelavo na, na površinah, ki jih trenutno imamo, za potrebe kmetijstva, ne, da se zna zgodi, da se bo veliko število ljudi odločilo, da se ne bodo več ukvarjali s kmetijstvom, ker dejansko je postalo izredno zahtevno, ne, da se bodo preusmerili tako, kot je bilo med COVID-om, ne, pa marsikater se je preusmeril v neko drugo dejavnost. Ne. In tukaj mislim, da bo veliko potrebno energijo vložiti v to, da bomo sploh imeli ljudi, ki bodo želeli v kmetijskem oziroma slovenskem prostoru. Mislim, da je to ključna zadeva kader, ne nazadnje finance in seveda narediti vizijo političnih odločitev, kako bomo pa spodbujali kmetovalce, da bodo še vedno v sklopu tega trajnostnega koncepta, ki ga tudi Evropska komisija zagovarja in nazadnje tudi slovenska kmetijska politika izvaja v praksi. Že medvladni panel za podnebne spremembe IPPC je v svojem poročilu v letu 2019 poudaril štiri glavne stebre prehranske varnosti. Globalni koncept, ki velja tudi na ravni države, je, da bomo morali zagotoviti razpoložljivost hrane za vse, torej se bomo morali odločiti, kako bomo izboljšali produktivnost poljščin, kje bomo imeli živinorejo, ribogojstvo ali kaj podobnega, da bomo zagotovili zadostne količine hrane. Nadalje moramo zagotoviti dostop do hrane in njeno stabilnost, pri čemer nam vreme že zelo nagaja. Nadaljni steber je urediti prehrano, torej zagotoviti kvalitetno in zdravo hrano, s tem se povezuje vprašanje zmanjševanja kemije v kmetijstvu, zmanjšati zavržene količine hrane,